Kar zapraš oči. In začneš ponavljati globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In z vsakim vdihom se vedno bolj sproščaš, polniš z novo, čisto, pozitivno energijo. Z vsakim izdihom pa spuščaš vse staro, vse, kar ti ne služi več, vse obremenitve, ves stres. In ves čas ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. Ves čas dihaš v trebuh in ves čas si prizemljen, čutiš celotno svoje telo. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In vse znotraj tebe se uravnoveša. Vse prihaja na svoje mesto. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In najprej daš fokus na svojo glavo, da se počasi sprošča, počasi umirja. Sedaj bom vsak delček za delčkom počasi umenjala in boš na vsak delček, ki ga bom omenila, boš postavil fokus. In vse se bo počasi sproščalo, počasi umirjalo. Ves čas podpiraš samega sebe z globokim dihanjem, ne pozabiš na dihanje. In najprej daš fokus na temelj glave in ta se počasi sprošča in počasi umirja. Sprosti se čelo, ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Sprostijo se sence, oči, nos, dihalne poti, ličnice, ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Sprostijo se ušesa, ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Sprosti se celotna tvoja čeljust, brada, usta, ustnice. In sedaj je celoten tvoj obraz sproščen. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In sedaj se tvoj fokus prestavi na zadnji del glave in tudi ta se počasi sprošča, počasi umirja. Ponavljaš globoke vdihe v ta predel glave in globoke izdihe. Globoke vdihe
in globoke izdihe. In nazadnje se sprosti tudi celotna vsebina tvoje glave. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In se popolnoma prepuščaš temu sproščanju, temu zdravljenju, temu uravnovešanju, ki poteka sedaj znotraj tebe. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Tvoje dihanje poteka v čisto naravnem ritmu. Globoko dihanje. Preprosto slediš samemu sebi in temu globokemu dihanju, globokemu sproščanju, globokemu zdravljenju. Vse blokade na tvojem mentalu se sedaj sproščajo, mehčajo, raztapljajo in vse na tvojem mentalu se sedaj uravnoveša. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In tudi, če se jaz karkoli premikam, naj te to ne zmoti. To je samo reminder, da si še vedno tukaj v tem prostoru. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse na tvojem mentalu se sedaj uravnoveša. Vse blokade se raztapljajo. In vse prihaja na svoje mesto. Uravnovešajo se vsa prepričanja. Prepričanja, ki jih imaš o sebi, o okolici, o družbi. Vsa ta prepričanja ti zastirajo vid, te omejujejo pred tem, da bi videl stvari takšne, kot so. Globoko dihaš, ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vsa ta prepričanja se sedaj raztapljajo, odpadajo. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vztrajaš v tem globokem zdravljenju. Če te karkoli boli, če ti je neprijetno, vztrajaš v tej pozi in skušaš, da se čim manj premikaš, skušaš biti v tem enem in istem položaju in predihaš kakršnokoli bolečino. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vsa prepričanja se sedaj raztapljajo. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse na tvojem mentalu se sedaj uravnoveša. Sedaj narediva tudi aktivacijo, da se raztaplja celotni mentalen oblak okoli tvojega mentala. Čisto vse, kar je poslano od drugih, vse projekcije, vso to upravljanje, vsi vplivi, kakršnikoli vplivi na tebe, na tvoje odločitve, vsi zavedni in nezavedni vplivi, ves mentalni oblak, vse okoli tvojega mentala se sedaj raztaplja.
odpada z vsakim izdihom. In ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In ves ta mentalni oblak sedaj odpada, se razkraja. In z vsakim vdihom vedno bolj prihajaš do sebe, do svojega bistva, si vedno bolj povezan sam s sabo. Z vsakim izdihom pa odpada vse, kar ti to preprečuje. Odpadajo vse blokade, vsa neravnovesja. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In vse na mentalu, vse okrog mentala se sedaj uravnoveša, prihaja na svoje mesto. Vedno bolj postaješ povezan sam s sabo, s svojim višjim jazom, s svojo intuicijo. In vse, kar ti ne služi več, s vsakim izdihom odpada. Vsa stara prepričanja, vsi vplivi, vse projekcije. Vse to z vsakim izdihom odpada. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse to se uravnoveša, vse to prihaja na svoje mesto. Vse to bo potekalo, dokler bo to potrebno, sinhronično, z vsemi procesi, z vsem, kar bova počela še v nadaljevanju. Počneš, slediš globokemu dihanju, ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse celice na tvojem mentalu se sedaj obnavljajo, rekalibrirajo. Tudi če ne veš, kaj je to, ne rabiš vsega vedeti, ti bom potem razložila. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Odpadajo vsi celični spomini, vsi spomini iz tvojega mentala. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Tebi pa ostaja le znanje, ves balast, vse ostale stvari, z vsakim izdihom odpadajo. In tako boš lahko prisoten v tem trenutku, tukaj in zdaj. Se boš lahko tukaj in zdaj odločal, kako in kaj, kakšne korake početi v svojem življenju. Brez vseh teh nepotrebnih vplivov, nepotrebnih programov, in boš lahko sledil svojemu notranjemu vodstvu, svojim notranjim občutkom, svojemu znanju. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe in vse to še vedno poteka, so to uravnovešanje, zdravljenje. Tvoj fokus pa se sedaj prestavi na tvoj vrat, na tvoje grlo in tudi ta se počasi sprošča, počasi umirja.
Ponavljaš globoke vdihe v ta predel in globoke izdihe. In vse na tem predelu se počasi sprošča, počasi umirja. Vse celice se obnavljajo, vse blokade na tem predelu se raztapljajo in z vsakim izdihom odpadajo. Z vsakim vdihom pa se polniš z novo, čisto, pozitivno energijo. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse na tvojem vratu, na tvojem grlu se sedaj uravnoveša. Vse prihaja na svoje mesto. Tvoje celice se obnavljajo, odpadajo vsi celični spomini. Vse celice se sedaj rekalibrirajo. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In od danes naprej si dovoliš izražati sebe, svoje čustva, svoje misli. Si dovoliš izražati vse to, kar si. Ne iz obrambe, ne z napadom, ampak iz popolnega miru. To preprosto si ti. In drugi lahko to sprejmejo ali ne. Od danes naprej si zvest samemu sebi. Sprejemaš samega sebe, takšnega, kot si. In se izražaš. Izražaš sebe, svoje misli, svoje čustva. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In vse na tvojem vratu, vse na tvojem grlu se uravnoveša. In se bo uravnovešalo, dokler bo to potrebno. Tvoj fokus pa se sedaj prestavi na tvoje ramena, na tvoj celoten ramenski obroč. In tudi ta se počasi sprošča, počasi umirja. Dihaš v ta predel. Ta predel se polni z novo, čisto, mehko energijo. In z vsakim izdihom odpadajo vsa bremena, ki jih nosiš, vsa tvoja bremena in vsa tuja bremena, ki si jih prevzel sam nase. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. Sprošča se tvoj celotni zgornji del hrbtenice, tvoje lopatice, prostor med njima. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Sprošča se tvoj prsni koš. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Celotni zgornji del trupa se sedaj sprošča in umirja. In vse blokade na tem predelu se sedaj raztapljajo, odpadajo z vsakim izdihom. Z vsakim vdihom pa se polniš z novo, čisto, mehko, pozitivno energijo.
Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In raztaplja se vsa žalost, ki jo nosiš. Raztapljajo se vsa žalost, vsa bolečina, vso razočaranje. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vsa ta čustva, vsi ti občutki nesprejetosti, občutki, ko se nisi počutil dovolj, ko se nisi počutil ljubljenega, sprejetega. Vse to se sedaj transformira. Vse to se sedaj uravnoveša s tem globokim dihanjem, s tem globokim zdravljenjem. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse znotraj tebe, na celem tvojem zgornjem delu trupa, se sedaj uravnoveša. Vse blokade se raztapljajo, vse prihaja na svoje mesto. Vse celice na tem področju se obnavljajo. Obnavljajo se vsi organi znotraj tebe na tem področju. Vse celice se rekalibrirajo. Odpadajo vsi celični spomini in ostaja ti le znanje, zaupanje, vera v samega sebe, svoje notranje občutke, svoje notranje vodstvo. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In z vsakim vdihom se v tebe sidra ljubezen, vera, zaupanje v samega sebe. Z vsakim izdihom pa odpada in se raztaplja vsa bolečina, vsa manjvrednost, vsa bremena, vse tuje odgovornosti, ki jih nosiš. Čisto vsa bolečina, vsi občutki nesprejetosti, manjvrednost, nedovolj dobrost. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse to znotraj tebe se uravnoveša, prihaja na svoje mesto in uravnovešalo se bo, dokler bo to potrebno. Vsi procesi, ki sva jih danes omenila, potekajo ves čas sinhronično in bodo potekali toliko časa, dokler bo to potrebno. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In tvoj fokus se sedaj prestavi na tvoje roke. In tudi te se počasi sproščajo, počasi umirjajo. Najprej daš fokus na tvojo levo roko, sprosti se zgornji del roke, sprostijo se tvoj komolec,
Sprostite spodnji del leve roke, zapestje, dlan in vsi prsti na tvoji levi roki, vsak posebej. Se počasi spušča, počasi umirja. Ti pa ves čas ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In sedaj je celotna tvoja leva roka sproščena. Tvoj fokus pa se prestavi na tvojo desno roko. In tudi ta se počasi sprošča, počasi umirja. Sprosti se zgornji del desne roke, komolc. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Sprosti se spodnji del roke, zapestje, dlan in vsi prsti na tvoji desni roki. Sedaj je celotna tvoja desna roka sproščena. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In sedaj sta obe tvoji roki sproščeni. Roke predstavljajo gibljivost življenja, koliko si prilagodljiv. In na drugi strani, kakšen nadzor imaš sam nad seboj. Raztapljajo se sedaj vse blokade, ki jih imaš na rokah, odpada ves nadzor, vsa kontrola, z vsakim izdihom in z vsakim vdihom se tvoje roke polnijo z novo, svežo, mehko energijo. Vse znotraj tvojih rok se sprošča, umirja, uravnoveša. Vse prihaja na svoje mesto. In dovoliš si spustiti ves ta nadzor, vso kontrolo, ki jo imaš nad svojim življenjem, nad samim seboj. To kontrolo imaš zaradi preteklih slabih izkušenj. Dovoli si spustiti vso to kontrolo. Si biti z vsakim vdihom vedno bolj povezan sam s sabo. In z vsakim izdihom spuščati vse, kar ti ne služi več. Vse, kar ovira to povezano s samim seboj. Svojim notranjim vodstvom, svojimi notranjimi občutki. Ker ti si tisti, ki najbolj ve, kaj je dobro zate, kaj je najboljše zate. In temu od danes naprej slediš. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In naj odpada ves ta nadzor, vsa ta kontrola. Od danes naprej slediš sebi, svojim občutkom.
Tudi na rokah se vse celice obnavljajo, rekalibrirajo. Odpadajo vsi celični spomini, se raztapljajo z vsakim izdihom. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In vse to bo sinhronično potekalo v ozadju, dokler bo to potrebno. Tvoj fokus pa se sedaj prestavi na tvoj trebuh in tudi ta se počasi sprošča, počasi umirja. Dihaš v trebuh, ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Sprošča se tudi tvoj spodnji del hrbtenice, križ, ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse na tvojem spodnjem delu trupa se sedaj sprošča, se sedaj umirja, se sedaj uravnoveša, prihaja na svoje mesto. Raztapljajo se vse blokade. Raztapljajo se vsi strahovi. Vsa krivda. Vsi dvomi. Dvom v samega sebe, dvom v življenje, dvom v druge. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vsi dvomi znotraj tebe se sedaj raztapljajo, odpadajo z vsakim izdihom. Z vsakim vdihom pa se vate sidra, zaupanje in vera v samega sebe. Z vsakim vdihom se vate sidra samozavest. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vsi dvomi znotraj tebe se raztapljajo, odpadajo z vsakim izdihom. Prav tako se raztapljajo čisto vsi strahovi. Strahovi, strah pred samoto, osamljenostjo, nedovolj dobrostjo, nesprejetostjo. Strah, da boš ostal sam, da si ne boš ustvaril družine, nekega skupnega življenja. Čisto vsi strahovi znotraj tebe se sedaj raztapljajo, odpadajo z vsakim izdihom. Z vsakim vdihom se polniš z vero in zaupanjem v samega sebe, v življenje. Z vsakim vdihom se polniš samozavestjo.
In ves čas ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vsa ta čustva znotraj tebe se sedaj uravnovešajo. Vsa ta čustva, ki ti jemljejo energijo, se sedaj raztapljajo in odpadajo. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In sedaj se raztaplja tudi vsa krivda, vsi občutki krivde in vsa zamera. Vse to se raztaplja in odpada z vsakim izdihom. In z vsakim vdihom se vate sidra samozavest. Vedno bolj se zavedaš, koliko si vreden. Vedno bolj se ceniš in vedno bolj verjameš sam vase. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In z vsakim vdihom dobivaš nazaj vso svojo izgubljeno moč, svojo izgubljeno energijo. Z vsakim izdihom pa spuščaš vse, kar ti jemlje moč in jemlje energijo. Odpadajo in raztapljajo se vsa ta čustva, vsa nabrana čustva, v strah, krivda, vsa zamera, vsa obsojanja in vse sodbe sebe in drugih. Vse to se sedaj raztaplja, vse to se sedaj transformira. Vse sedaj uravnovešeno prihaja na svoje mesto. Uravnoveša se na eni strani manjvrednost in na drugi strani večvrednost. Občutek, da si nekaj več, občutek, da si več vreden, da se drugi ne smejo delati norca iz tebe. In vsa kontrola, ki pride zraven z vsem tem, vas nadzor. Saj se lažje družiti z manjvrednimi, s tistimi, s katerimi imaš občutek nadvlade. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In znotraj tebe se uravnovešata manjvrednost in večvrednost. In začneš se zavedati na vseh nivojih, vseh plasteh, vseh ravneh, vseh dimenzijah, da smo čisto vsi enakovredni, da imamo čisto vsi enake možnosti. In enake pravice. Da si vse to, vso to manjvrednost in večvrednost izmislil človek sam. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe.
In vse to znotraj tebe se sedaj uravnoveša. Vse to prihaja na svoje mesto. In zavedaš se te enakovrednosti, enakopravnosti. Spoštuješ sebe, spoštuješ ljudi okoli sebe. Spoštuješ svoja čustva. Spoštuješ tuja čustva. Spoštuješ svoje procese. Vse, kar se dogaja v tebi, v tvojem življenju. Znotraj tebe, zunaj tebe. In prav tako spoštuješ procese drugih. To, kar se dogaja v njihovih življenjih. V njih samih. In se zavedaš, da nimaš pravice nikogar soditi. Danes prenehaš soditi sebe in soditi druge. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse to znotraj tebe se uravnoveša. Vse prihaja na svoje mesto. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In si dovoliš to svobodo daješ sebi, to svobodo daješ drugim. To vrednost daš sebi, to vrednost daš drugim. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In od danes naprej si nežen do sebe in nežen do drugih. In nimaš potrebe po napadu, po sodbi, obsodbi sebe in drugih. Vzpostavljaš mirno komunikacijo s samim seboj in z ljudmi okoli sebe. Se poskušaš razumeti, sprejemati z vsem, kar si. In tako poskušaš sprejemati tudi vse okoli sebe, okoliščine, ljudi. In se zavedaš, da je vsaka pot specifična, tako tvoja kot od nekoga drugega. In da bi ga lahko razumel šele takrat, ko bi bil v njegovi koži, ko bi prestal vse to, kar je prestala ta oseba na drugi strani. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse te potrebe po vmešavanju, sojenju, vodstvu drugih, vse te potrebe sedaj odpadajo z vsakim izdihom. In vso koncentracijo, ves fokus imaš na sebe, na to, kaj ti želiš, kaj ti hočeš. In ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In naj te ne zavedajo vse te materialne dobrine, vse to, kar imaš, česar si lastiš, tvoja največja vrednost in bogastvo je tisto, kar nosiš v sebi. Ponavljaš globoke vdihe
in globoke izdihe. In se vedno bolj spoštuješ sebe, svoje notranje občutke, vse to, kar si. Z vsakim vdihom si vedno bolj povezan sam s sabo, z vsakim izdihom pa odpada vse, kar ti to preprečuje. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In vse celice na tvojem trebuhu se obnavljajo, odpadajo vsi celični spomini, se raztapljajo, transformirajo. Vse celice na tvojem spodnjem delu trupa se rekalibrirajo. In vsi ti procesi, vse, kar sva danes omenili, bojo potekali, dokler bo to potrebno. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Tvoj fokus pa se sedaj prestavi na tvoj medenični predel. In vse, kar se nahaja na tem predelu, celotna trtica, vse tukaj se sprošča, umirja. Obnavljajo se vse celice, se rekalibrirajo, hkrati se obnavljajo vsi organi na tem predelu, celice v teh organih se obnavljajo in rekalibrirajo. Odpadajo vsi celični spomini, se raztapljajo. Skratka, vse blokade se raztapljajo, uravnovešajo, odpadajo z vsakim izdihom. In vsakim vdihom se ta predel polni z novo, čisto, mehko, pozitivno energijo. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In sedaj odpadajo tudi vse vezi med tabo, med tvojimi bivšimi partnerji. Izravnajo se vse energije med tabo in med bivšimi partnerji. Z vsakim vdihom vzameš nazaj vse, kar je tvojega. In z vsakim izdihom vračaš vse, kar nosiš tujega. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse te vezi sedaj odpadajo na vseh nivojih, vseh plasteh, vseh ravneh, vseh dimenzijah, skozi prostor in čas, tukaj in zdaj. Vse med tabo in tvojimi partnerji, tvojimi bivšimi partnerji, se sedaj uravnoveša v tem in v prejšnjih življenjih. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe in odpadajo vse dolžnosti, vse potrebe, vse te nezdrave naklonjenosti, nezdrave energije, nezdravi odnosi, ki si jih imel z drugimi, nezdrav odnos, ki ga imaš do samega sebe. Vse to se sedaj uravnoveša, vse to se sedaj raztaplja, transformira, odpada in vse prihaja na svoje mesto. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe.
In vse to se uravnoveša. Vse prihaja na svoje mesto. Z vsakim vdihom vzemaš nazaj vso svojo izgubljeno energijo v vseh teh nezdravih odnosih. In z vsakim izdihom vračaš čisto vse, kar nosiš in ni tvojega. Prihaja do popolne izravnave. In ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vedno bolj stojiš v svoji lastni energiji, v svojem lastnem stebru, zavesti, moči, energije. In nisi več prepleten z vsemi temi ljudmi, z vsemi temi energijami. Danes se odločaš zase, biti v sebi, v svoji lastni moči in v svoji lastni energiji. In s tem globokim dihanjem, globokim zdravljenjem se vse to uravnoveša, vse to prihaja na svoje mesto. In ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In sedaj se pretrgajo hkrati sinhronično tudi vse vezi s tvojimi starši, z brati, sestrami. V prejšnjih življenjih, na vseh plasteh, vseh ravneh, vseh nivojih, vseh dimenzijah, skozi prostor in čas, tukaj in zdaj. Podpiraš se v tem zdravljenju z globokim dihanjem. Ne prenehaš globoko dihati, saj si le s tem dihanjem dovoliš tega globokega zdravljenja, tega uravnovešanja na vseh nivojih, vseh plasteh, vseh ravneh, vseh dimenzijah, skozi prostor in čas, tukaj in zdaj. In z vsakim vdihom dobivaš vso izgubljeno energijo iz odnosa s starši, sestrami, brati. In z vsakim izdihom vračaš vse, kar nosiš njihovega. In prihaja do popolne izravnave med tabo in med njimi. In ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In vsi ti procesi izravnave, popolne odvezave od vseh teh ljudi, od družinskih članov. Vsi ti procesi bodo potekali, dokler bo to potrebno. Sinhronično v ozadju. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Tvoj fokus pa se bo sedaj prestavil na tvoje noge. Najprej se prestavi na tvojo levo nogo in da se počasi sprošča in počasi umirja. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In najprej se sprosti tvoj zgornji del noge, tvoje steblo. Ponavljaš globoke vdihe v ta predel in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In skupaj
S tvojo levo nogo se sprošča tudi desna noga, sprosti se tudi desno stegno, desni zgornji del noge. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Sedaj se prestavi fokus na tvoje levo koleno in to se počasi sprošča, počasi umirja. In desno koleno. In tudi to se počasi sprošča, počasi umirja. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In spuščaš to potrebo po temu, da imaš prav, da uveljavljaš svoj prav, da uveljavljaš svojo resnico. In tako kot dovoliš od danes naprej sebi, slediti sebi in svoji notranji resnici, to pustiš tudi ljudem okoli sebe. Od danes naprej si zvest samemu sebi in svoji notranji resnici. In se ne vmešavaš v druge. Spuščaš vse potrebe po uveljavljanju, nagovarjanju, prepričevanju svojega mnenja, svojih prepričanj. Spoštuješ samega sebe, svoje prepričanja, svoje delovanje in prav tako spoštuješ delovanje drugih. In ves čas ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse to znotraj tebe se sedaj uravnoveša. Odpadajo vse te stare potrebe, vsa ta stara nagnjenja. In še naprej ponavljaš globoke vdihe. In globoke izdihe. Globoke vdihe. In globoke izdihe. Uravnoveša se na eni strani to, ko ti uveljavljaš svoje stvari drugim, ko želiš dokazati svoj prav, in na drugi strani to, ko drugi počnejo to isto tebi. In vsi ti občutki, ki jih takrat doživljaš. In sva spet pri nadvladi, pri večvrednosti in na drugi strani pri manjvrednosti. Saj takrat, ko ti drugi to počnejo, se počutiš popolnoma stisnenega v kot in manj vrednega. In ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In sedaj v ozadju še naprej poteka to uravnovešanje. Sprosti pa se tudi tvoje levo meče. Tvoja leva meča. Sprostijo se tvoja leva meča. Spodnji del noge. In prav tako spodnji del desne noge. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Sprostijo se tvoji gležnji, tvoj nard, stopala, pete, vsi prsti na tvojih nogah.
Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In z vsakim izdihom odpadajo vsa prepričanja, vsi vzorci in načini delovanja, ki si jih prevzel od svojih staršev, od družbe. In z vsakim vdihom vedno bolj prihajaš k sebi in vedno bolj zaznavaš spet samega sebe, svoje potrebe, svoje notranje potrebe, notranje želje. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In vse blokade na tvojih nogah se sedaj raztapljajo, uravnovešajo, odpadajo z vsakim izdihom. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. Obnavljajo se vse celice na tvojih nogah, odpadajo vsi celični spomini, se raztapljajo, transformirajo. Vse na tem področju se sedaj uravnoveša, prihaja na svoje mesto. In še naprej ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In z vsakim vdihom si vedno bolj povezan sam s sabo, s tem, kar želiš, s tem, kar čutiš, s tvojim resničnim bistvom. Z vsakim izdihom pa odpadajo vsi družinski vzorci, vsa družinska karma, vse to se raztaplja, transformira. Vsi stari, vsi načini delovanja, ki si jih prevzel od svojih staršev, od družbe, vsa prepričanja, kaj je prav in kaj je narobe. Vse to sedaj odpada, se transformira, raztaplja, uravnoveša. In še naprej ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In vse to bo potekalo toliko časa, dokler bo to potrebno. Tvoje telo se bo čistilo čez urin, čez pot, čez blato. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In to globoko zdravljenje, to globoko čiščenje bo potekalo toliko časa, dokler bo to potrebno. Sedaj je celotno tvoje telo sproščeno. In ko si pripravljen, premakneš prste na nogah, prste na rokah, se pretegneš, odpreš oči in prideš nazaj.